Dojemanje skupnosti, ki ima svoj temelj v jeziku, ima v evropskem prostoru dolgo domovinsko tradicijo. Da je kontinuiteta jezika edini znak in dokaz narodovega življenja, sicer ne moremo trditi. Se pa skozi zgodovino jezika obenem kaže tudi zgodovina naroda, ki jo govori. V jeziku se zrcalijo moč, razvoj, napredovanje ali nazadovanje naroda desetletjih in stoletjih. In jezik je varuh narodovega spomina. Nocoj, spoštovane in spoštovane, na predvečer državnega praznika obeležujemo prelom časa in civilizacijski preskok v kulturnem in jezikovnem popotovanju slovenskega naroda. Dan reformacije je vedno označen z bogatstvom sporočil. A domala vsi največji pomen dajemo začetku razvoja slovenskega knjižnega jezika. Reformacija je kot gibanje namreč pričevala časov, ko je kompleks družbenih dilem močno polariziral takratno družbo. Nenadomestljivo je vplivala na versko, politično, družbeno in kulturno sliko Evrope, ki se je začela izvijati iz preteklih težkih sponov v nov preporod. Izjemni posamezniki, kot so Primož Trubar, Jurij Dalmatin, Adam Bohorič in Sebastian Krelj, so ta preporod znali povezati s potrebami naroda. Spostavitev lastnega knjižnega jezika v času reformacije je namreč slovenski narod vodila v nadaljnji razvoj. Slovenščina je za časa Trubarja že imela bogato izročilo in se je uporabljala kot jezik javnega življenja, vendar ni bila nikoli sistematično pisana. Tudi sicer je pismenost takrat bila privilegij peščice najpremožnejši. Delež pismenega prebivalstva na slovenskem 16. stoletju se je namreč gibal med 3% na začetku in komaj 8% na koncu stoletja. Trubar si je, resda iz globoko verskih razlogov, prizadeval za opismenjevanje in rabo jezika med vsemi sloji prebivalstva. Protestantsko prepričanje je namreč pomenilo izjemen odmik od tedanje verske prakse. Kot edina prava pot je bila razumljena posameznikova osebna notranja vera, brez posrednikov med človekom in Bogom, kar je pomenilo tudi, da je človekov prvi, torej materni jezik, postal instrument osebnega razumevanja svetopisemskega izročila. Pisano besedo je Trubar želel približati večini, preprostim ljudem. S tem jim je bilo dano orodje za bolj enakopravno in pravično podejstovanje v družbeni sferi. Pri nižjem slovu je odglednil potencial ustvarjanja in prispevanja družbe. Kdor je to znanje uporabil, je napredoval. Pismenost je pomenila, tako kot danes, posedovanje kompetenc, ključnih za osebnostno rast posameznika. Ta korak je od Trubarja zahteval daljnovidnost in širši premislek o jeziku. O spostavitvi neke celostne tvorbe, o nadaljni rabi, tudi o razvoju. Zahteval je odgovor na vprašanje, komu je jezik namenjen. Pripadnost jeziku je začela postajati pripadnost skupnosti in pripadnost narodu. To vprašanje pa je v časovih rabi evropske zgodovine bilo vprašanje, ki ni bilo samo naše. Na tak ali drugačen način se je pojavljalo vsem narodom, s katerimi smo bili skupen, a vedno raznolik in pester evropski prostor. Ker smo Slovenke in Slovenci svoje zasluženo mesto na zemljevidu Evrope in svetovni skupnosti narodov dobili zahvaljujoč reformatorjem, se na tem mestu navežem kar na njih. Prav svojim delovanjem so vsele dokazovali, da ni nasprotja med iskrenim prizadevanjem za izboljšanje usode lastnega naroda, kulture in jezika, ter širino evropskega duha in njegove različnosti. Tudi danes, ko smo malo številni narodi postavljeni pred zahtevno nalogo varovati dragocenosti, lastne jezikovne in kulturne edinstvenosti ali spremati veličino raznolikosti, ki nas obdaja, se moramo zavedati, da je eno in druge
mogoče samo vzajemno krepiti. Skrb za ohranjanje našega jezika ne pomeni zapiranja ali ograjevanje odprtosti našega duha. Skrb za ohranjanje lastnega jezika ter razvoj in napredek našega naroda zmoremo in moramo izkazovati drugače. Ljubezen do slovenskega naroda in jezika se kaže skozi našo skrb za kulturo, kulturno ustvarjanje in njene ustvarjalce. To od nas zahteva tudi, da si postavimo ogledalo in priznamo pretekle napake, ko kulture nismo znali postaviti v središče javnega interesa. Zato danes kultura potrebuje novo reformacijo in zato potrebuje nov zagon. To pomeni spodbujanje ustvarjalnosti naših ljudi, še posebej mladih, pri njihovih ambicioznih in inovativnih projektih. Pomeni tudi izboljšanje pogojev delovanja kulturnih ustvarjalcev. Povečanje dostopnosti do teh kulturnih dobrin čim širši javnosti in vse večje zavedanje pomena kulture kot družbene vrednote si podajata roke. Na vse zadnje, lahko mi sami to pokažemo z večjim udejstvovanjem tudi v ljubiteljske kulturi, z obiskom predstave v občinskem kulturnem domu, koncerta ali plesnega nastopa mladih učencev lokalne glasbene šole. Ljubezen do slovenskega naroda in jezika se kaže skozi našo skrb za znanost, razvoj in intelektualni naboj skupnosti. Kritično razmišljanje maternim jezikom ima svoje korenine prav v izročilu reformacije. Krepitev slovenskega strokovnega in znanstvenega jezika je tako kot na vseh drugih področjih javnega življenja pomembna. Pri tem pa moramo zagotavljati odprto slovenskega šolskega in znanstvenega prostora. Saj želimo, da bo naša država postala podvalno stičišče inovativnih ljudi, idej in znanja. Ne pozabimo. Glas Slovenije v svetu so njeni ljudje. Njihovi vrhunski športni dosežki. Zgodbe kolektivnega uspeha. Nič manj, pa tudi izjemna znanstvena dognanja in tehnološke inovacije mnogih Slovenk in Slovencev, ki so za naše potrebe in težke izzive prihodnosti globalne družbe našli številne napredne rešitve. Ljubezen do slovenskega naroda in jezika se kaže skozi njegovo javno rabo, podporo pisani besedi in knjigi. V času protestantizma je bila odprta prva javna knjižnica. Skupnosti je omogočila prostor, kjer je bilo znanje dostopno vsem. Mnogi bi rekli, da nova digitalna realnost knjižnicam ni naklonjena. A močno verjamem, da bodo ostale kulturno središče naroda in zato jih je treba krepiti tako na lokalni kot nacionalni ravni. Njihova tradicionalna naloga ostaja tudi danes v veliki meri relevantna. Dopolnjujejo pa jih nove potrebe in pričakovanje uporabnikov. Knjižnice naj bodo prostor kreativnosti, kjer vzniknejo sanje in rastejo nove ideje. Prostor srečevanja in sodelovanja, ki ga sooblikujejo uporabniki. Pa tudi prostor živahnega študijskega dogajanja in središča akademskih procesov. Naložbo prihodnjega slovenskega naroda bi tako morali realizirati v novem nacionalnem univerzitetnem stičišču znanja in enem redkih javnih prostorov slovenske kulture, ki bi bil zgrajen v samostojni državi. Ljubezen do slovenskega naroda in jezika se kaže skozi premišljeno prijavo digitalizacije in novih tehnologij. Za jezik in kulturo velja, da sta razpeta med tradicijo in inovacijo. Tega, da smo Slovenke in Slovenci branni narod, vse bolj prodorno digitalno okolje ne bo spremenilo. V resnici beremo in pišemo več, kot so ljudje kadarkoli brali in pisali. Vsekakor pa se z vstopom digitalizacije vse dimenzije našega življenja odnos do načina dojemanja sveta lekture in knjige spreminja. Mnogokrat smo prikrajšani za tiste lepe občutke pri obračanju listov knjige,
ali posebnega vonja kupa starih knjig na knjižni polici. Menim, da ima knjiga za Slovenke in Slovence velik simbolen pomen. Zato je naša odgovornost, da še naprej spodbujamo slovensko založništvo, tudi prevajalce ter kvalitetne knjižne programe. Ljubezen do slovenskega naroda in jezika se kaže skozi priznavanje slovenščine kot jezika nas vseh, tudi najranljivejših. Prej omenjene nove tehnologije in digitalni razvoj so tisti, ki lahko jezik posameznikov tudi približajo. To še posebej velja za različne ranljive skupine in osebe s posebnimi potrebami, ki za jezikovno sporazumevanje sicer uporabljajo drugačne poti, morajo pa biti enakovredne običajne. Danes imamo na voljo glasovne slovarje, slovarje z gibljivimi slikami, sintetizatorje govora in druga orodja, ki jim omogočajo lažje in boljšo izražanje v materinem jeziku. Morda se kdaj premalo zavedamo, kaj pomeni, da je slovenščina skupen jezik res vsem državljankam in državljanom Republike Slovenije. Zato je pomembna pobuda, ki jo iskreno podpiram, da se v ustavo zapiše pravica do uporabe slovenskega znakovnega jezika kot maternega in avtohtonega jezika njegovih uporabnikov, gluhih in naglušnih. Tako bomo naredili pomemben korak k enakopravnemu priznavanju jezika, skupnosti uporabnikov bo omogočili, da se učijo v svojem jeziku in o svojem jeziku. Spoštovane in spoštovani, slovenščina je živ in vitalen jezik. Je ena najbolj prepoznavnih prvin naše identitete. Med drugim ima največje število narečij na svetu, glede na število prebivalcev, ki jo uporabljamo kot materni jezik. Bodimo ponosni na to bogastvo besed in posebnosti naše jezikovne skupnosti. Slovenščina se razvija in spreminja, vendar presenetljivo mnogo počasneje, kot se je spreminjala do in v 16. stoletju. Ostaja temeljni gradnik našega naroda, kljub pojavu novega slovenskega besedja, v katerem se zrcalijo predvsem posledica aktualnih družbenih in tudi tehnoloških sprememb. Verjamem, da slovenščina ni ogrožena in bo prisotna zaradi svojih posebnosti, značilnosti in izjemnosti jezikovne strukture. Poskrbimo pa, da bo raba slovenščine stvar svoje, da jo bodo mladi znali govoriti in jo bodo predvsem radi uporabljali. Za vse nas pa naj ostaja močna vez, ki nas združuje, vir naše samobitnosti in steber notranje moči naše države. Draga Slovenija, želim ti vse dobro.